Dobro, spoštovani občinski svetniki, občinske svetnice, lepo zdrav na drugi redni seji občinskega sveta. Pod točko ena današnjega dnevnega reda bi ugotovili sklepčnost. 21 prisotnih od trenutno potrjenih 21 mandatov občinskih svetnikov in svetnic in lahko pričnemo z delom, glede na to, da smo sklepčni in soglasno prisotni. Pod drugo točko imamo potrditev dnevnega reda današnje druge redne seje. Dnevni red ste prejeli v pisni obliki v 10 točkah, sam nimam nobenega predloga sprememb in odpiram razpravo k tem predlaganemu dnevnemu redu. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet potrjuje, predlog sklepa se glasi, občinski svet potrjuje predlagani dnevni red druge redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič, ugotovljam, da je sklep sprejet in s tem potrjen dnevni red. Tretja točka, obravnava in potrditev zapisnika prejšnje prve redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Ta zapisnik, vsemi sklepi ste prijeli tudi v pisni obliki s sklicem današnje seje in odpiram razpravo k temu ugotovitvenemu sklepu, da potrjujemo zapisnik prve redne seje. Odpiram razpravo. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet potrjuje zapisnik prve redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? To je tudi soglasno, ne vprašal, kdo je proti. Četrta točka, poročilo o izvrševanju sklepov prve redne seje. Ravno to, tako ste to poročilo o izvrševanju sklepov in o delu med rednima sejama, ki danes še ne bo podano, praviloma to župani in podžupani oziroma podžupan podajamo med sejama, o delu med samima dvema sejama, s tem, da se bomo seveda dogovorili, kako bo to potekalo v tem mandatu. Torej, zdaj na voljo zgolj poročilo o izvrševanju sklepov prve redne seje v pisni obliki in k temu poročilu tudi odpiram razpravo. Če ni, predlagam spet sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju sklepov prve redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič, ugotavljam, da je sklep sprejet. Peta točka današnje druge redne seje, potrditev mandata na domestni članici občinskega sveta. Zaradi seveda dogajanja na prejšnji seji, trenutno občinski svet nima ene svetnice, oziroma svetnika, zato vas bi se znanil s sledečim ugotovitvenim sklepom, ki mi ga je predložila predsednica občinske volilne komisije, gospa Petra Čas Špengar in se glasi, zaradi prenehanja mandata člana občinskega sveta občine Ravne na Koroškem, dr. Tomažu Roženu, mandat člana za preostanek mandatne dobe, pride na kandidatko Metko Apohalo, rojeno 8. julija 1962, stanujoč, dobija vas 10-239-nič Ravne na Koroškem. Odpiram razpravo k temu predlaganemu sklepu, da torej potrdite mandat na domestni članici občinskega sveta. Če ni razprave, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem potrjuje mandat Metki Apohal za nadomestno članico občinskega sveta. Potrdilo občinske volilne komisije o izvolitvi je priloga k temu sklepu. Kdo je za? Gospa Metka Apohal, glede na to, da ste postala zdaj tudi uradna svetnica, se nam pridružite. Naslednja točka, šesta točka današnjega dnevnega reda, imenovanje nadzornega odbora občine Ravne na Koroškem. Tu pa predajam besedo predsednici Komisije za mandatna vprašanja volitev imenovanja in priznanja, magistri Ireni Oder, ki bo podala predlog sklepa za današnje odločanje na občinskem svetu. In sicer po točko šest najprej imenovanje nadzornega odbora občine. Prosim. En lep pozdrav in hvala za besedo. Na podlagi predlogov političnih strank in nestrankarskih list občinskega sveta je Komisija za mandatna vprašanja volitve, imenovanja in priznanja na svoji prvi seji 27.10.
pripravila predlog za imenovanje članov tako delovnih teles občine, občinskega sveta, nadzornega odbora občine in občinske volilne komisije. In sedaj mi dovolite, da preberem naše predloge. Še prej pa bi povedala, da so seveda naše odločitve oziroma naši predlogi, ki so danes pred vami oblikovani glede na volilni izid in kompetence kandidatov. Odločitve so bile soglasne, ob tem, da so se seje udeležili štirje člani, eden se je opravičil. Tako v nadzorni odbor občine Ravne na Koroškem predlagamo, da jih danes občinski svet imenuje, potrdi naslednje člane. Borut Iršič, Čečovje 22A, Ravne. Dejan Pandel, Tolsti vrh 127, Ravne. Peter Prikržnik, Tolsti vrh 122, Ravne. Miran Breg, Podgora 7a, Kotlje. In Andrej Rjavec, Kotlje 152, Kotlje. Hvala predsednici komisije. Odpiram razpravo občinskega sveta k temu predlogu sklepa oziroma pri tej točki dnevnega reda. Prosim. Če ni razprave. Gospod Magdič, prosim. Najprej vsem en lep pozdrav. Hvala za besedo, gospod župan. Pozdravljam tudi vse svetnike in svetnice in pa ob enem izkoristil priliko, da se zahvalim vsem tistim, ki so glasovali za listo Ravne 2020. Zdaj glede samih članov v nadzornem organu. Jaz upam, da ste zadevo preučili, glede na to, da smo se že pogovarjali, glede na statut občine Ravne, kjer jasno piše glede zaposlenih v občini, v občinah in pa, da so tisti, ki so iz strani občinskega proračuna financirani, prav tako naj bi bili izuzeti. To je eno. Drugo pa, naš moto se je glasil, da se bi boljši čuli. Pa bom še enkrat ponovil, da se bi boljši čuli. In glede na to, da zdaj tule gledamo v samem nadzornem svetu, verjetno ljudi, ki so nekako politično opredeljeni ali iz strani tistih strank, ki imate večino, bi jaz le pričakoval, tako je navada, da je nadzorni odbor sestavljen iz ljudi, ki bi nekje to občino iz strani opozicije naj nadzorovali in pa tudi obenem priporočilo, ki je v našem statutu občine Ravne, naj bi vsi tisti, ki so v nadzornem svetu, citiram, imeli izkušnje z finančno računovodskega ali pravnega področja. Toliko za enkrat. Hvala lepa. Hvala gospodu Magdiču. Zdaj te pripombe, ki smo prejeli tako na občino, strani gospoda Magdiča in tudi komisija. Zdaj to, da so odgovori pripravljeni, lahko prosim te predsednico, da posreduje te pomisleke, ki so se pojavili glede dveh članov nadzornega odbora. Tako da prosim. Ja, hvala tudi za ta vprašanja. Prav gotovo smo o teh dilemah mi tudi razmišljali oziroma pridobili tudi pravno mnenje, tako da še vedno zagovarjamo, da so te naše odločitve temeljile izključno, bom tako rekla, na tudi strokovnih kriterijih. Mogoče najprej, kar se tiče 42. člena statuta občine Ravne na Koroškem, ki govori o nezdružljivosti upravljanja funkcij, bi, če dovolite, prebrala kar odgovor
strokovnih služb, konkretno gospe magistre Katje Burja Kotnik. In sicer pravi, da je ta določba 42. člena statuta naše občine povzeta po določbi zakona o lokalni samoupravi, in sicer, da član nadzornega odbora ne more biti član občinskega sveta, župan, podžupan, član organa ožjih delov lokalnih skupnosti, direktor občinske uprave, delavec občinske uprave ter član poslovodstva javnih zavodov, javnih podjetij in občinskih skladov ter drugih organizacij, ki so uporabniki proračunskih sredstev. Določba izhaja iz funkcije nadzornega odbora, ker le ta opravlja nadzor nad poslovanjem in javno porabo v občini. Občinski upravi torej te občine, občinskemu svetu, javnih zavodih, ožjih delih, se pravi, vzpostavlja se načelo, da nekdo ne more nadzirati samega sebe. Prav tako je poglavje nezdružljivosti urejeno v zakonu o integriteti in preprečevanju korupcije, ki izhaja iz načela, da član lahko opravlja funkcijo v organu, ukolikor pri tem organu ne opravlja dejavnosti nadzora, upravljanja ali zastopanja. Torej, član nadzornega odbora, ki je uslužbenec občinske uprave v sosednji občini, ne bo opravljal nadzora nad samim seboj, kar je poglavitni razlog za nezdružljivost funkcij oziroma vidik nasprotja interesov. Sicer pa je tudi iz nomotehnike ostalih določb statuta razvidno, da se navedbe, kot so občinska uprava, občina, občinski svet, župan, nanašajo samo na občino Ravne na Koroškem. Tako mislim, da je vendarle ta dilema odpravljena. Če pa govorimo o teh, bom rekla, priporočilih oziroma zahtevah, o stopnji izobrazbe in o izkušnjah, pa bi še enkrat poudarila, da vendarle gre to izkušnje na teh področjih, se pravi na področju prava in pa ekonomije, in tu je seveda predlagani član zelo, bom rekla, vpet vse življenje, že skoraj da svojo dobo delovno vpet v pridobivanje evropskih sredstev iz tako kohezijskega kot regijskega sklada, in prav gotovo ima, bom rekla, izkušnje na tem področju, kompetence torej na tem področju, in to je bil tudi naš kriterij, da smo se pač tako odločili, kot smo. Hvala. Hvala lepa za pojasnilo predsednice komisije. Dobili smo torej odgovor, ki so ga pripravile strokovne službe. Želi še kdo razpravljati? Gospod Škafar. Gospod Magdič, ima še repliko pred tem, prosim. Zdaj, glede pravnih stvari, ne vem, kje ste pridobili pravno mnenje. No. 100 pravnikov, 100 pravnih mnenj. Nikjer ne piše to, da je to občina Ravne. To je eno. In pa, da kdorkoli je pač član, je kontroliran iz strani, bom rekel, on bo kontroliral sam sebe, ker je sofinanciran iz strani našega proračuna. To je eno. Drugo pa, še enkrat sem rekel, očitno se ne čujemo dobro. Gre za to, da že v začetka zastavljamo neko stvar, ki, jaz mislim, da ne vodi v pravo smerno. Glede na izkušnje, očitno ste si izbrali drugačne, je to, da spet prevladuje moč. Moč tistih, ki pač imajo večino. Kljub temu, da se ve, ali načeloma naj bi se vedel, kdo naj bi sedel v nadzornem odboru občine. Zdaj, če pa vi mislite, da boste kot to sami sebe kontrolirali, pol pa tudi pravno. Hvala lepa. Torej, mislim, da je bil odgovor strokovne službe občine jasno pripravljen, ki ga je prebrala predsednica komisije. Mogoče bi bili mogoče bolj konkretni glede imen, da bi lažje razpravljali o tem, ker ne vemo, na koga se navezuje ta vaša razprava. No. Želi predsednica še kako dodatno pojasnilo? Prosim.
Zdaj mogoče samo še neko dodatno pojasnilo, ker vendarle, če ste dobro prebrali tudi naš statut, potem piše, da ne more biti član tega našega nadzornega odbora tisti, ki je v poslovodnem organu. A ne? In tu smo mi pridobili tudi, bom rekla, pisno potrdilo, da ta član, za katerega najbrž mislite, da gre, oziroma ta predlog, ta kandidat, ni član poslovodnega odbora. Tako da vendarle mislim, no, da tu ni dilem. Kar se pa seveda izkušen tiče, to pa prav gotovo je, so različna mnenja, ampak seveda treba se odločiti in naša odločitev je bila pač takšna in še enkrat poudarjam, dejansko je bila soglasna. Zdaj, a je to argument moči, moč argumentov, v tem primeru pa rečem, da vendarle naj vsak sam prisodi. Hvala lepa. Gospod Škafer, izvolite. Lep pozdrav, spoštovane svetnice, svetniki, župan, podžupan. Jaz mislim, da v tem primeru ne gre toliko za zakonitost. Jaz verjamem, da je stvar zakonita. Verjamem, tudi je. Tu ne gre za neko kolizijo interesov, niti za karkoli spornega. Vendar gre tu za načelo pravičnosti in poštenja. Predvsem za to se gre. In jaz sem prepričan, da je to komisija to načelo pravičnosti spregledala. Zakaj? Nekdo, ki nadzira sam sebe, prav gotovo ni pravičen. To je izkušnja, dokazana že stoletja, tisočletja. Zaradi tega smo si pač ljudje namislili razno razne nadzorne organe, da nam lahko povejo, kaj delamo slabo, na kak način moramo to svoje slabo izboljšati. Zato so nadzorni organi. Če gledam sestav tega nadzornega organa, je prav gotovo to, kar gospod Magdi drži, govori, drži v celoti. Zakaj to govorim? V nadaljevanju bo predsednica predlagala občinske odbore, komisije in iz tega se točno vidi, kdo ima v tem občinskem svetu moč. Čist normalno, nič kaj spornega. Tako je, tisti, ki je najmočnejši, sprejema odločitev, vladanja in tudi za tega je mora imeti neko moč, večino, to je prav. Vendar takrat, kadar to preseže, je pa že na nek način na meji poštenja, moralnosti in pravičnosti. In v tem primeru gre za to. Poglejte, očitno bo Slovenska demokratska stranka v opoziciji, kar je dobro. Mi se tega veselimo, želimo, ker bomo lahko nek način kontrolor vseh teh stvari, ki bojo slabe, tiste, ki bojo dobre, bomo prav gotovo podpirali, kot smo jih vedno. Imamo izkušnje, saj smo v zadnjih 4 letih kvalitetno in dobro vodili občino. Pa bom ostal pri nadzornem odboru. Komisija bi morala to zaznati in videti, da so v nadzornem odboru predlagatelji oziroma predlagani tisti kandidati, tisti političnih strank, ki imajo tudi v vseh kasneje predlaganih odborih tudi večino. In v tem primeru pridemo do tega, da bo nadziral samega sebe. In jaz sem prepričan, da je v tem delu komisija naredila ne rekel napako, ampak da je to enostavno spregledala. Kar se pa tiče zakonitosti, je pa zakonito prav to vse. Hvala. Hvala, gospod Škafer, za razpravo, ki se sva zdaj selili izključno neko politično polje. Podžupan Vrhovnik se je prijavil prej, prosim za besedo, potem pa gospod Halilovič. Hvala za besedo. Torej, glede nadzornega odbora je bilo nekaj razprave o tem okoli opozicije in okoli koalicije. Torej, župan občine Ravne na Koroškem, dr. Tomaž Rožen, nikoli do zdaj ni izjavil in tudi ni bila sprejeta odločitev o tem, da imamo kakršnokoli koalicijo v tem občinskem svetu. Zaradi tega, ker smo tudi iz liste, iz katere prihaja župan in pa tudi vsi ostali verjetno mnenja, da mora celoten občinski svet kot takšen delovati v dobrobit interesov občank in občanov. In zaradi tega tudi lista, kateri pripadam, ni bila mnenja, da bi bilo potrebe potem, da sprejmemo kakršnokoli koalicijo. In izjava gospoda Škafarja je bila, da bo očitno stranka SDS šla v opozicijo,
kar obžalujem. Nihče ne potiska stranke SDS v to, da bi šla v opozicijo. Mi smo želja, da smo si tukaj ena velika koalicija in seveda, da delamo v dobrobit naše občine. In mislim, da je to glavni cilj, ki ga zasleduje to najvišje telo naše občine. In govoriti o tem, da je komisija za mandatna vprašanja volitve in imenovanja pripravila takšen nadzorni odbor po sestavi, ki bi nadziral samega sebe, seveda ne drži in so govorice na pamet. Če primerjamo sestavo oziroma predlog tega nadzornega odbora, lahko vidimo, da je sestavljen iz predlogov petih političnih strank oziroma nestrankarskih list. To so Socialni demokrati, Slovenska demokratska stranka, Desus, stranka Mira Cerarja in pa Lista Rožen. In če primerjamo z aktualno sestavo še vedno veljavnega nadzornega odbora, ki je bil potrjen v mandatu 2010-2014, vidimo, da je tudi tisti bil sestavljen iz petih političnih strank, med katerimi je tudi SDS kot takrat največja stranka v tem občinskem svetu imela svojega predstavnika. Potem so bile še LDS, Desus, SNS in SD. In v tem ni popolnoma nobene razlike. Nadzorni odbor kot takšen ima tako ali tako svoj poslovnik in svoja pravila, po katerih mora delovati in tudi ne drži teza, da so vsi odbori večinsko v pristojnosti ene komisije. Dejstvo je, da so tudi odbori posvetovalna telesa in da ima glavno in zadnjo besedo vedno občinski svet. In seveda tudi v tem primeru, ko vidimo, da gre se sestavo mest je pač pet, žal ne more dobiti vsaka stranka svojega predstavnika, se je to razdelilo po takšnem ključu, nikakor pa ne gre za kako predvlado koalicije, ker je dejansko tukaj ni. Hvala lepa. Gospod Vrhovnik, hvala za razpravo, oziroma pa župan Vrhovnik. Gospod Halilovič, prosim. Hvala. Tudi jaz bi se omenil stranke Socialnih demokratov, ker na prejšnji seji pač nisem imel te priložnosti. Zahvalil vsem občankam in občanom občine Ravne, da so izvolili mene in kolega Prednika v občinski svet. Upam, da bova konstruktivna in delovala v prid interesov občank in občanov občine Ravne na Koroškem. Seveda zato me še posebej zbodlo mnenje in komentar kolega Škafarja, ker so v predvolilnem času na glas podarjali na vseh soočenih in teh sodelovanjih z občani, ker so podarjali še posebej, kako konstruktivni bojo in da bojo delovali v korist njih. No in zakaj zdaj v opozicijo? Nihče ne želi, da ste v opoziciji, ker dejansko nas je tule 22, manj kot 10% od kandidatov nas je bilo izvoljenih v ta občinski svet in jaz predlagam kolegom iz stranke SDS, da ste konstruktivni, da ste tisti, ki boste poudarjali demokracijo v tej družbi in da boste sodelovali v korist in v prid občanov občine Ravne na Koroškem in seveda, da je politiko ki nas že preveč razdvaja in razkraja v tem slovenskem prostoru, pustimo v nemar in da se dejansko posvetimo tistim prioritetam, za katere sedimo tu in za katere je na razpolago proračun in da bomo konstruktivni in močni v tistih pogajanjih, ker bomo uveljavili interes, da bo čim več občanov in občank občine Ravne zadovoljnih s tem, kar bomo mi sprejeli. Kar se pa tiče samega predloga za nadzorni odbor občine Ravne, jaz sem nekaj razbral tega, kar vi učitate. V 3. členu 41. člena statuta eklatantno in eksplicitno piše, nadzorni odbor v okviru svojih pristojnosti ugotavlja zakonitost in pravilnost poslovanja občinskih organov, občinske uprave, organov ožjih delov občine, javnih zavodov, javnih podjetij in občinskih skladov, ter drugih porabnikov sredstev občinskega proračuna in pooblaščenih oseb z občinskimi javnimi sredstvi in občinskim premoženjem ter ocenjuje učinkovitost in gospodarnost porabe občinskih javnih sredstev. Kaj ima tu politika zveze? Naj mi nekdo odgovori. Mi moramo ugotavljati, ali vaške krajevne četrtne skupnosti pravilno uporabljajo sredstva, ali javni zavodi transparentno koristijo sredstva, ki jih namenjamo mi iz proračuna. Kaj ima tu politika veze?
In kdo je v teh, povejte mi, eksponiran in sedi tu med nami, da je nereprezentativen član, ki ga je predlagal občinski svet? Dajte mi enega povedati. Kvota je omejena na 5. In več jih ne moremo dati not. Mi bi jih dali 10, če bi bila kvota drugačna. Je pa vaša možnost, pa ne spet reči, da v opoziciji, ker mi nismo bili v prejšnjem mandatu, ne v opoziciji, ampak smo bili konstruktivni dejavnik, zaradi tega smo nagrajeni tudi samo ali pa celo z dvema svetnikoma. In tako bomo delovali tudi v bodoče. Bodimo koherentni, bodimo povezovalni, bodimo transparentni in delajmo za dobrobit občine Ravne. Če pa se vi mislite, da bi bilo treba še koga zraven dati, dajte predlog, poslovnik in če bo občinski svet, nas 22 je tu, tistih, ki bomo sprejeli število iz 5 na 6 ali iz 5 na 7 in če boste vi za to, bomo razširili ljudi in bomo dobili predloge tudi iz vaših strani in jih bomo rade volje vključili v to zgodbo. Ampak statut in poslovnik zaenkrat določa da tako in dajmo se ravnati v okviru tega, kar je v dejanski situaciji dovoljeno. Če pa, še enkrat podarjam, če želite razširiti to zgodbo, predlagajte. Ampak zaenkrat moramo potrebovati to. In Kvijas ne more odstopati mimo tega, kar je zapisano. Niti ne sme. Hvala. Hvala za razpravo o imenovanju nadzornega odbora. Še kdo želi kaj dodati k tej razpravi pred glasovanjem? Z kakega drugega predloga jaz nisem čul, no, ampak razprava je bila o suda, tem, kako izboljšati ta predlog v smer, ki jo želite. Torej lahko zaključim razpravo in predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje nadzorni odbor občine Ravne na Koroškem v sestavi Borut Iršič, Čečovje 22A Ravne, Dejan Pandev, Tosti vrh 127 Ravne, Peter Prikežnik, Tosti vrh 122 Ravne, Miran Breg, Podgora 7A Kotlje, Andrej Rjavec, Kotlje 152 Kotlje. Kdo je za? Sedemnajst za, kdo je proti? Nič proti, torej je sklep sprejet in imenovan nadzorni odbor občine Ravne. Prehajamo na sedmo točko, imenovanje komisije statuti normativno pravne akte. Prosim zopet predsednico naše komisije, da preda predlog sklepa. Torej, naša komisija za mandatno vprašanje volitve, imenovanja in priznanja predlaga občinskemu svetu občine Ravne na Koroškem, da v komisijo za statuti in normativno pravne akte imenuje naslednje člane. Magistra Zlatka Halilovića, Podgora 2C Kotlje, Sabino Ranc, Zelenbreg 10 Ravne, Bojana Uršeja, Brdinje 21 Ravne, Dušana Jamnika, Kotlje 222 Kotlje, Jožeta Prednika, Obmeži 2 Ravne, Metko Apohal, Dobja vas 10 Ravne in gospo Eriko Breznik, Kotlje 152 Kotlje. Za predsednika komisije predlaga magistra Zlatka Halilovića. Hvala za predstavitev predloga sklepa. Odpiram razpravo k tem predlogu, k sedmi točki. Če ni prijavljenih razpravljavcev, predlagam torej sklep, ki se glasi občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje komisijo za statut in normativno pravne akte v sestavi magister Zlatko Halilović, Sabina Ranc, Bojan Uršej, Dušan Jamnik, Jože Prednik, Metka Apohal, Erika Breznik. Za predsednika komisije imenuje občinski svet magister Zlatka Halilovića. Kdo je za? Za, torej soglasno sprejeto. Osma točka, ki pa ima več predlogov sklepov in prosim predsednico, da predstavi torej sedem predlogov sklepov k osmi točki dnevnega reda, odbori občinskega sveta. Ja, pa bi začeli s predlogom Komisije za mandatna vprašanja volitve, imenovanja in priznanje, da v odbor za proračun in finance imenuje naslednje člane.
Vera Krajnc, Trg Svobode 7, Ravne, Liljana Toplak, Dobjava 151, Ravne, Slavko Kostanjevec, Obsuhi 21, Ravne, Metka Apohal, Dobjava 10, Ravne in Barbara Gašper, Na šancah 4, Ravne. Za predsednico odbora predlagamo gospo Vero Krajnc. Potem, a lahko kar vse? Ja, kar vse predstavite, ja, prosim. Sklepov bo pa več pol, ja. V odbor za gospodarstvo predlagamo imenovanje naslednjih članov. Peter Stočko, Čečovje 23, Ravne, Darja Krevzelj, Strojna 19, Ravne, Rok Plesec, Obsuhi 3A, Ravne, Milan Škafer, Čečovje 9C, Ravne in Dušan Dretnik, Kotlje 89, Kotlje. Za predsednika odbora predlaga Petra Stočka. V odbor za komunalno in stanovansko gospodarstvo predlagamo naslednje člane. Jože Kacil, Brdinje 44A, Kotlje, Ljubo Javornik, Obsuhi 37A, Ravne, Miran Mlakar, Tosti vrh 161, Ravne, Jani Prednik, Kotlje 225, Kotlje, Barbara Gašper, Na šancah 4, Ravne. Za predsednico odbora predlagamo, predsednika odbora, se opravičujem, predlagamo Jožeta Kacila. V odbor za okolje, prostor in prostor predlagamo imenovanje naslednjih članov. Domen Mlinarič, Javornik 60, Ravne, Jože Kacil, Brdinje 44A, Kotlje, Marjan Magdič, Javornik 55, Ravne, Vlado Mihin, Tolsti vrh 105, Ravne, Miran Čevnik, Tolsti vrh 59H, Ravne. Za predsednika odbora predlagamo Domna Mlinariča. V odbor za zdravstvo in socialno varstvo predlagamo imenovanje naslednjih članov. Marjana Kamnik, Javornik 53, Ravne, Jože Prednik, Obmeži 2, Ravne, Bojana Verdinek, Kotlje 20, Ravne, Kotlje, Enrico Plevnik, Čečovje 41B, Ravne in gospod Marjan Ruprecht, Javornik 23, Ravne. Za predsednico odbora predlagamo Marjano Kamnik. V odbor za šolstvo in otroško varstvo predlagamo imenovanje naslednjih članov. Erika Breznik, Kotlje 152, Kotlje, Urška Vezonik, Čečovje 7, Ravne, Darja Krevzelj, Strojna 19, Ravne, Suzana Vodnjov, Javornik 64, Ravne in Bojan Uršej, Brdinje 21, Ravne. Za predsednico odbora predlagamo Eriko Breznik. V odbor za kulturo in šport predlagamo imenovanje Urške Vezonik, Čečovje 7, Ravne, Irena Oder, Kotlje 4C, Kotlje, Peter Stočko, Čečovje 23A, Ravne, Marjan Magdič, Javornik 55, Ravne in Igor Oder, Stara ulica 3, Ravne. Za predsednico odbora predlagamo Urško Vezonik. Mogoče bi sedaj samo o teh odborih. Hvala predsednici za predstavitev, torej vseh sklepov k te točki dnevnega reda. Ker je ena točka, no, seveda je razprava lahko o vseh teh odborih, kot delovnih telesih občinskega sveta. Prosim. Gospa Krajnc, prosim. Bom kar je začela pa izkoristila priložnost, da sem najbližje govornici, spoštovana predsednica in člani Komisije za mandatna vprašanja, volitve, imenovanja in priznanja, spoštovane svetnice in spoštovani svetniki, podžupan in gospod župan. Za podani predlog za predsednico odbora za finance in proračun se iskreno zahvaljujem. Sporočam pa vam, da odstopam z mesta predsednice odbora za finance in proračun, ne odstopam pa z mesta članice odbora za finance in proračun. Bom podala čisto kratko obrazložitev. Kot rezultat lokalnih volitev osebno vidim, da so izvoljeni ne le politiki, ampak tudi ljudje.
Politiki, ljudje, ki živijo med našimi Ravnčani, in politiki, ki z volitvijo delajo v dobrobit naše občine in naših občanov. Ne glede na to, katere člani katere stranke smo, oziroma liste, vsi naj bi bili politiki ljudje za naše ljudi. Pa vendar ne moremo mimo tega, da je rezultat volitev volilni rezultat. Slovenska demokratska stranka je na teh volitvah dosegla drugi najvišji rezultat, to je preko 22 oziroma približno 22,7% od svetniških mest. Če pa gledamo število mest, ki bi po predlogu te komisije bila dodeljena simpatizerjem oziroma članom Slovenske demokratske stranke, je ta procent bistveno nižji. Zato je moja osebna odločitev, kot sem že rekla na začetku, da odstopam z mesta predsednice odbora za finance in proračun, ne odstopam pa kot članica odbora za finance in proračun. Hvala. Hvala, gospe Veri Krajnc. Zdaj, tu bo potrebno seveda proceduro najbrž zapeljati preko komisije. Če ste se odločili, da ne sprejmete te odgovorne vloge, pač komisija vas je ocenila kot kompetentno osebo na tem področju, tudi z izkušnjami iz lokalne samouprave, in jaz obžalujem, no, da ne boste vzeli te vloge, ker ta odbor pa ima nekoliko večjo seveda politično vlogo za razliko od nadzornega odbora, kajti bdi nad delovanjem občine v ožjem smislu, torej občinske uprave, župana in seveda tudi v ožjem smislu občine. Ampak to je vaša avtonomna odločitev, za katero seveda vi pa vaša stranka prevzemate odgovornost, in ne mi, ki smo vas dejansko tu, moramo zdaj predlagati drugega. Ampak o tem bi jaz potem prekinil sejo in bi so to ponovili, pač enega izbrali izmed teh petih članov odbora. Torej, nadaljujemo z razpravo. Gospod Škafar, prosim. Seveda imamo formalne oblike sodelovanja, imamo neformalne oblike sodelovanja, imamo tudi podpisane oblike sodelovanja, tako da ni potrebno zmeraj kaj podpisati, da se ve, kdo je na kateri strani, kdo kaj želi. Poglejte, Slovenska demokratska stranka je dosegla na teh lokalnih volitvah rezultat, ki so jim ga dodelili občani. V prejšnjem mandatu je imela Slovenska demokratska stranka boljši rezultat, ko ga ima sedaj največja politična skupina, da nimo lahko, kako tako rečemo, v našem občinskem svetu, Lista Rožen, in nikoli si nismo vzeli pristojnosti, da bi v enem izmed odborov imela Slovenska demokratska stranka tri, se pravi, absolutno večino, to, kar je sedaj Lista Rožen naredila. Oziroma, Lista Rožen je predlagala to, kar je naredila komisija za mandatno vprašanje, komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja. Komisija bi naj sledila to, kar so zapisali v zadnji vrstici, v zadnjem stavku, in imenovanje najprimernejših kandidatov v delovnem telesu občine, načela. Pri pripravi predloga smo upoštevali zakonitost, transparentnost in pravičnost. Govorimo o pravičnosti. Če govorimo o pravičnosti, je potrebno prav gotovo upoštevati volilni rezultat, ki ga je Slovenska demokratska stranka dobila. Ena izmed teh strank, ki ima tule v vseh teh odborih večino, si je vzela to več, oziroma je predlagala mandatna komisija več, kot je dobila glasov od volivcev. Več. Lista Rožen je po tem predlogu ima 19 članov v teh odborih, Slovenska demokratska stranka jih ima 8. Po volilnem rezultatu bi pripadalo 10. Določene stranke, ki imajo bistveno manjši rezultat, ki imajo samo enega izvoljenega svetnika, imajo 4. Sedaj pa primerjamo 1:5, 5:8, 1:4. Kje je to načelo pravičnosti? Jaz ga tu ne vidim. Če ga, drage svetnice in svetniki, vi to vidite, tudi v redu. Jaz sem prepričan, da boste spoznali zmoto komisije za mandatna vprašanja, da tu ni bilo niti trunka načela pravičnosti. Po volilnem rezultatu, ki so ga dali občani Slovenske demokratske stranke, bi glede na število
predsedniških mest Slovenski demokratski stranki pripadalo najmanj trije predsedniki odborov. Najmanj trije, predlog je za enega. Sej matematika je zelo enostavna. Matematika je zelo enostavna, vedno je ni možno upoštevati. Vendar, tu gre tudi za dobrohotnost. Najmočnejša lista Rožen, bi morala razumeti, da bi morala biti velikodušna, ampak ne na račun Slovenske demokratske stranke, ki je v tem primeru zgubila nekaj mest in se jih pridobili drugi. Lista Rožen je v tem primeru, ima več kandidatov za ta mesta in predsednike, kot je po volilnem rezultatu gre. Lista Rožen je imela slogan Ravne za vsakogar. In jaz sem prepričan, da v tem primeru komisija kot taka ni delovala po teh načelih, ni delovala. Mi v naši stranki imamo svetnike in svetnice, ki so izkušeni, ki so preizkušeni, ki imajo trdna načela, poštenje in si tudi dokazali v preteklih 4, 8 ali več letih. Sedaj, kot vidimo, ni predloga za kogarkoli od njih, razen za gospo Vero Krajnc. Če navedem samo še en odbor, pa ne bom govoril več naprej, mislim, da imamo odbor za šolstvo in otroško varstvo zelo kompetentno osebo tudi v Slovenski demokratski stranki. Ne pravim, da predlagana ni dobra in primerna, vendar je neizkušena. Gospa Suzana Vodnjov, ki je v tem predlogu sicer predlagana kot članica, ima prav gotovo veliko več izkušenj, tako na političnem področju, kot tudi na tem področju, ki bi ga naj ta odbor pokrival, saj na koncu koncev ravnateljica ene zelo pomembne inštitucije. Skratka, jaz tule polagam, nek način dajem kritiko komisiji, da ni zaznala te problematike pravičnosti in poštenja. Hvala. Hvala, zdaj, glede na to, da ste nekako, sicer gospod Škafar, na današnji sej vas je polna usta pravičnosti in poštenosti, no, upam, da to resno mislite, kajte, svoj, to so težke besede, že drugič nas obtožujete, svoj, da nismo pravični in pošteni, in svoj, da to so težke obtožbe, zato se sem dolžen čutim tudi sam, čeprav sem župan, no, ampak tudi nosilci liste Rožen, to svoj zanikati, dejstvo je svoj, da tisti, ki dobi največjo zaupanje voljivcev, nekako seveda prevzema največjo odgovornost, zato tudi lista Rožen v tem primeru prevzema 5 odborov od 9, medtem ko SDS vodi 6 odborov v prejšnjem mandatu. Matematika, ki je za vas izjemno pomembna, je bila vedno izjemno pomembna, seveda je nek kratkoročni politični premislek v smislu delitve rezultata, nekdo se prejšnji sej izrazil kot plen, kar je seveda negativna ocena, ampak vendarle mi ne gledamo na to, na matematično natančnost, zato smo tudi seveda sprejeli in sami, brez da bi vi karkoli želeli, danes žane se je odstopila kompetentna oseba za predsednika odbora za finance, proračun, oziroma proračun in finance. Glede deleža Lista Rožen predstavlja v občinskem svetu 40% svetnikov in ima v odborih in komisijah 40% odbornikov in komisije. Torej, 0% nismo sami sebi predlagali in danes predlagamo, kot pa smo dobili deleža na občinskem svetu. Res ima Slovenska demokratska stranka 22,7% deleža občinskih svetnikov in 17% med odbori in komisijami, vendar vam sporočam, da ste prisotni v čisto vseh odborih, razen v enem odboru za KCG, pač nimate predstavnike in SDS bo lahko seveda uresničeval svoj program oziroma karkoli bo uresničeval za ravne v vseh odborih tega občinskega sveta za izjemo odbora za komunalno cestno gospodarstvo. Zakaj so trije predstavniki liste Rožen v določenih odborih? Zato, ker je pač to odločil suveren, odločilo je ljudstvo, da zaupa svoj meni kot nosilcu in pa listi v 40% deležu glede na volilni sistem v občinskem svetu. Torej, tu ne gre za nobeno pretirano razdeljevanje rezultata, ne gre pa za neko dobrohotnost, ki bi pomenilo izgibanje odgovornosti in pa pravzaprav neustrezno ravnanje. Druge liste so se odrezale po drugih odstotkih, če boste polemizirali z njimi, vam bodo predstavili, ampak ker ste že parkrat omenili nepravičnosti, nepoštenost,
sem pač jaz zdaj v tem trenutku razpravljam bolj v smislu deleža liste Rožen, ki je, kot rečeno, sestavljajo moji kandidati in kandidatke 40% deleža občinskih sveta in imajo 40% deleža odborov in komisij. Zakaj pa ni, zakaj pa SDS ni dobo več vodenja odborov, tudi zaradi tega, seveda, ker prevzemamo izvršno funkcijo oziroma izvršno odgovornost in zato nismo namenjali vašim kandidatom večje. Se pa strinjam, da je gospod Vodnjev kompetentna tudi za vodenje tega odbora, pa sem tudi prepričan, da če bi bil drug kandidat v odbor za gospodarstvo, da bi tudi lahko vodil odbor za gospodarstvo, je bilo to do zadnjega trenutka pač odprto. Če bi komisija ocenila, da je nek drug član SDS-a pač kompetenten za gospodarstvo, ampak to pač ni bilo glede na predloge. Toliko pojasnilo občanom in občankam, da seveda tu ni šlo za nobeno ponarejanje volilnega rezultata ali karkoli, hkrati pa seveda na nek način bežite od edine izvršilne funkcije, ki vam je bila ponujena, torej vodenje odbora za odbor za proračun in finance, hkrati pa govorite, da nismo bili dovolj dobrohotni, kar je seveda paradoks, za katerega boste seveda sami odgovarjali, ne bomo mi krivi, da ne vodite nobenega odbora v tem mandatu. Razen, če boste seveda spet zavrnili vodenje odbora, nadzornega odbora, ki ga lahko kamot, če bo nadzorni odbor izbral vašega kandidata, ki imate enega vodu, torej nadzorni odbor občine. Pa če ste tam zavrnili, tudi bo seveda javnost to vedela, da ste to vi zavrnili, ne pa mi. Replika, gospod Škafa, prosim. Seveda, jaz nisem želel, bom rekel na tak način, ampak očitno bom mogel. Gospod Rožen, ne vem, razpravljate kot nosilec liste Rožen ali kot župan, to morate povedati drugič. To bi zdaj res vedel. Jemljate si besedo, jaz nisem govoril o... Kot oboje. Ne morate kot oboje, ne gre. Žal. Ne morate, ne gre, enostavno ne gre. Morate povedati, gre. Jaz sem se upravičil, takoj ko sem omenil listo Rožen, sem se upravičil. Vse moje navedbe so šle na komisijo. Vse. Do zadnje. In mi je malo, bom rekel, to popolnoma potrjuje. Potrjuje to, kar smislo, kar intimno čutim in tudi zdaj vem. Lista Rožen si je vzela pravico, da vodi tudi komisijo za mandatno vprašanje volitve imenovanja. Ker tako, mi bomo sem pa tja. In to je to. Nič kaj drugega. Se nikaj ne robe. Tako svet funkcionira, tak je, vendar ne si lagat. Ne lagat. Tako svet gre in nič narobe ni. Vendar ne me prepričevati, da je zadeva pravična. Slovenska demokratska stranka je edina stranka, ki je zgubila. Vse stranke so pridobile. V prejšnjem mandatu je Slovenska demokratska stranka bila dobrohotna. Imeli smo bistveno manj svetnikov in članov v teh komisijah, kot bi jih lahko imeli. Manj. Vendar v tem primeru se je pač komisija vzela kompetenco, da je glede na volilni rezultat vzela nekaj procentov Slovenske demokratske stranke in jih dala drugam. In seveda, če govorimo o kompetenci, to kompetenca komisija vsekakor ima, vendar jaz ves čas razpravljam o pravičnosti, ni tega nisem rekel, da je to nezakonito, nelegalno, mogoče to vprašanje morale in pravičnosti, to pa prav gotovo je. No zdaj, ko govorite o lažeh, Slovenska demokratska stranka je v prejšnjem mandatu imela v občinskem svetu 45% delež svetnikov, 10 od 22. A vas lahko vprašam, koliko je imela med odbori, ki jih danes imenujemo, delež? O mesec govoril 45%. Enak odstotek je imela ta dobrohotna Slovenska demokratska stranka, katera je nosil snes takrat bil identičen odstotek, si je vzela kot zmagovalka volitev, torej 45% svetnikov in 45% med odbori in komisijami, tako da boste seveda vsi vedeli, kaki so procenti iz prejšnjega mandata, da ne bo zdaj, ker ima lista Rožen 40 in 40 izpadlo, da je to kaj karkoli drugače, kot je bilo v prejšnjem mandatu. Sem toliko pojasnilo v teh številkah, kako so pa druge stranke imele, pa so da stvar drugih razpravljavcev. Prosim, gospa Irena Vodner. Ja, hvala za besedo. Zdaj, očitno, kot predsednica te komisije, če ste gospod Škafer opazovali, sem tudi dvigovala roko vse skozi, ampak seveda si je gospod župan tudi vzel to pravico in besedo.
Prav gotovo smo, oziroma tako bi začela. Uvodoma, če ste me dobro poslušali, sem rekla, da so 5 nas je članov komisije, 4 smo pač odločili tako, kot smo, in član komisije ste tudi gospod Škafer in vas pač na tej komisiji ni bilo. In če bi bili, bi lahko zasledili tudi te naše debate, dileme in našo zauzetost za, kako naj rečem, z vašimi besedami pravičnost. Če pa smo pri številkah, pa če smo natančni in gremo na decimalke, to pa vendarle ljudje tudi nismo, lahko preberemo, da je Lista Rožen delež v občinskem svetu 40,9, delež v odborih in komisijah 40,4. In če govorimo, če je še katera stranka izgubila razen vaše, potem lahko najdemo tudi podatek, da je bila to tudi oziroma je NSI. Tako da, če smo že pri teh številkah. Zdaj pa mi dovolite, ker sem vam v vašem prejšnjem mandatu tudi večkrat poslušala, bom pač tako zaključila. Tako je pač življenje. In ni vse črno, ni vse belo. In naše odločitve, res tudi jaz osebno obžalujem sedaj to odločitev vaše članice, so bile poštene in so temeljile na kompetencah ljudi. In če se še vrnem na to, vaši predlogi, kdo bi bil bolj primeren za vodenje katerega odbora ali komisije, bom pač tako rekla, da res je, imate najbrž oziroma imajo vsi člani podobne kompetence in spet je bila pač torej ta naša suverena odločitev, nekdo pač mora odločiti in mi smo pač tako odločili. Nikakor pa ne pristajam na to, da smo bili nepošteni, zelo strokovni smo bili in zelo pošteni. Hvala, gospe Oder. Podžupan Vrhovnika, še velja razprava. Okay. Hvala za besedo. Lejte, gospod Škafar, jaz zdaj govorim o imenu Liste Rožen, da boste vedeli. Vi ste na nek način v svoje razpravi kontrirali sami sebi, kar vam je že predsednica povedala. Najprej ste napadli Listo Rožen, potem ste vzeli besedo nazaj, potem pa ste napadli komisijo, da je nepoštena, potem vmes je bila laž, da župan laže in tako naprej. Ampak vam je že predsednica povedala, da ste tudi vi član komisije za mandatna vprašanja volitve in imenovanja in niti toliko niste bili, da bi se udeležili seje te komisije, predlog pa je podala vaša stranka na prvi seji, kjer ste vi manjkali, na konstitutivni seji, ste s tem izkazali veliko resnost potem, koliko vam je mar do te komisije. In niste se udeležili seje Kvijesa, kjer bi lahko podajali svoje predloge. In zelo neodgovorno je in žalostno, da smo danes prejeli odstopno izjavo za predlog, v katerem bomo glasovali in zelo nerodno in celotno proceduro poruši. Na nek način govorite, da ste izrinjeni iz vsega odločanja, po drugi strani pa ta predlog, ki bi ga danes podprli, umikate. Spet po drugi strani pa kontrirate sami sebi, ko govorite, da je gospa Vodnjov primerna kandidatka za predsednico odbora za šolstvo, kar verjamem, da je, ampak zakaj ste po drugi strani nekje umikate, po drugi strani pa predlagate. Lejte, takšne zadeve bi lahko uredili na seji Komisije za mandatna vprašanja volitve, imenovanja in priznanja, pa se te niste udeležili. Verjamem, da ste imeli morda kakšen upravičljiv razlog, vendar na takšen način tudi pokažete resnost, s tem kot nekam kandidiraš, je potrebna tudi ta resnost, da se udeležuješ odboru, kamor si izvoljen. To je eno. Precej hude obtožbe so bile izrečene glede laži na današnji seji, dejstvo pa je, da statistika kaže, da si Lista Rožen nikakor ni jemala tega, kakšnih mest več.
Namreč o tem, kdo bodo člani odborov, bo odločil današnji občinski svet in lista Rožen ima tukaj samo 9 od 22 predstavnikov. In večina je veliko več kot pa to. In mislim, da lista Rožen na vaš, z vaše strani, za tiste vaše napade, ni ravno pravi naslov, ker je dobila 18 sedežov glede na 9 svetnikov, medtem ko so tukaj nekatere liste, ki so dobile več, kot pa se je vzela lista Rožen, če že tako govorimo v vaši retoriki. In pa še preverili smo podatke glede tega, kako je bila sestava v odboru v prejšnjem mandatu. Tudi v prejšnjem mandatu je imela Slovenska demokratska stranka po 3 predstavnike v 2 odborih. Ampak jaz se spomnim tiste konstitutivne seje izpred 4 let, ko ste tukaj razpravljali, da to pač tako je, potem je sledilo obdobje SDS-ovih direktorjev in tako naprej in to se je pač dogajalo. Zdaj se je pa ta plošča nekoliko obrnila. Vendar listi Rožen imamo to srečo, da ne nosimo strankarskih izkaznic, kar je zelo dobro. Na tak način nimamo težav s tem, da bi morali kadrovati kakšne svoje ljudi na kakšna mesta. Naš moto potem je ravne za vsakogar, to ste pravilno ugotovili, in naša želja je, da imamo kompetentne ljudi. In mi si želimo dobro sodelovanje tudi z vašo stranko, vendar ste na prvi seji sami izjavili, da se umikate v opozicijo in sedaj to se nam ne zdi dobro in nas žalosti. Ne bomo pa tiho ob tem, ob teh izjavah, ki letijo na nas, sploh o tem, da komu lažemo, to so pa res hude obtožbe. Hvala. Gospod Vrhovnik, hvala za razpravo. Zdaj nek hitri ste bili, dame, imajo prednost, gospod Krajnc, prosim. Se imajo vsi repliko, ne bi še ne? Ja. Aha, razpravo. Te prosim za repliko. Ja. Nagovarjam občinske svetnice in svetnike, prav tako naše Ravnčanke in naše Ravnčane. Odstop je moja osebna odločitev, to je kot Ravnčanke, in pa odločitev kot članice Slovenske demokratske stranke, katere sem že 24 let. Rada bi vam povedala še enkrat, da se vam zahvaljujem za vaše zaupanje. Moj odstop ni posledica tega, da bi se umikala odgovornosti in tudi naj povem, da se ne čutim, da bi ne bila sposobna za to predsedniško mesto. Ampak, kot sem povedala že prej v mojem nagovoru, tukaj nastopam kot politik in kot človek. In enostavno rezultat tega je moja osebna odločitev, da z tega mesta odstopam. Ne umikam se pa odgovornosti, kajti kot občinska svetnica, ko sem bila z vaše strani izvoljena, že takrat sem se obvezala, ko sem se podala na to pot, kar mislim, da sem dokazala že v prejšnjih 2 mandatih, da bom delala samo v dobrobit naših občank in občanov in v dobrobit naše občine. Hvala, gospod Krajnc. Druga replika, gospod Škafar, potem pa razprava, gospod Plevnik. Glede moje neodgovornosti, neresnosti, kot je rekel gospod podžupan, seveda, jaz bi se z veseljem udeležil, jaz sem prav gotovo v zadnjih nekaj letih kot občinski svetnik bil eden najbolj vestnih in mislim, da nisem razen bolezni pa nekaj težkega nikoli manjko. Zdaj sem bil pač nekaj tisoč kilometrov stran in se enostavno teh komisije in tudi občinskega sveta nisem mogel udeležiti. Zdaj tega to župan ve, jaz sem županu povedal, jaz sem ga prosto, če je možno, da se lahko predstavi, komisija za mandatna vprašanja, to smo se midva pogovarjala, vendar je rekel, da to ne gre in sem to sprejel. Vendar žal, jaz bi z veseljem prišel tudi na komisijo, pa bi to, kar sem želel povedal tam. To je to, Slovenska demokratska stranka ne bi želi odgovornosti. Mi bomo delali pošteno še naprej, vse smo delali to zmeraj in vedno. Če se mi, bom rekel, umikamo v opozicijo, to ne pomeni, da smo zdaj parkljeni, da smo umazani in da bomo grizli daleč od tega. Bomo pa nekaj če nek kontrolni mehanizem, to pa bomo. To pa predvsem zaradi tega, ker enostavno vidimo, da tudi skozi odbore nimamo nikakršne možnosti, tudi glede na sestavo, ki je pač, nimamo možnosti sprejemati nekih sklepov, ki se nam zdijo oziroma bodo zdeli dobri. Jaz upam, da nas bodo v tem podprli, to razumeli, nič pa ne bo narobe, če bomo kdaj na
kar je pač narobe, to opozorili. Mogoče ni, včasih tudi ni dobro, da smo čisto za vse. Življenje je pokazalo, kadar ti zmeraj mečeš žogo samo eno točko, pač ta točka slejko prej pokne, a ne? In to ni dobro. Mi bomo konstruktivna opozicija, delovali bomo dobro, tako kot smo sedaj. Sve, kako bi pa drugače? Kako bi pa drugače? Sedaj smo bili zadnjih 8 let praktično, bom rekel, najmočnejša politična stranka, gradili smo občino Ravne, delali smo dobre stvari, rezultati so znani, zdaj bomo pa začeli to rušiti, nikakor ne. Tega ne želimo, tega ne smemo in to ne bomo nikoli delali, tudi nismo. Hvala, gospod Škafar, gospod Plevnik, prosim za vašo razpravo. Hvala lepa, spoštovani. Prav zanimivo, prav zanimivo. Me zanima, kdo se vse tu spreneveda. Mislim, pa bom kar odkrit, dost dolgo sem že v tem občinskem svetu in mislim, da gre spet za eno zelo spretno politično potezo, tako Liste Rožen, kot mogoče še koga. Komisija za mandatna vprašanja volitve, imenovanja in priznanja je spregledala željo volivcev. Mi smo bili izvoljeni strani volivcev in so nam zaupali ta svoj mandat. Po razdelitev v odborih nikakor ne ustreza volilnemu rezultatu. In lahko pogledamo nekih številk oziroma mest. Slovenska SD ima 4 člane in enega predsednika. Lista Rožen, 19 članov v odborih. 4 predsednika, od tega še enega, če preštejemo za predsednico mandatne volilne komisije. SDS, 8 članov, enega predsednika. Lista za Ravne 2020, 2 člana, nič predsednikov. SMC, 6 članov, 2 predsednika. Odkot to? Nova Slovenija, 1 član, nič predsednika, Desos, 3 člani, nič predsednika. Tako da mislim, da če že govorimo o neki pravičnosti in o etiki, danes ste tisto etiko in pravičnost pojedli z stoli vred. Pribit sem bil pred 4 leti skoraj na križ. To se bo gospod Vrhovnik, podžupan, čeprav v tem uradno nič ne vem, da je on podžupan, sem bil zaradi tega skoraj pribit na križ, ker sem opozarjal na krivice. Tisti, ki me osebno poznajo, ali pa tisti, ki vejo, zakaj sem v tem občinskem svetu že, pa zakaj so me ljudje volili, vejo, da sem tudi takrat v lastni stranki opozarjal na preveliko število članov v odborih. Mogoče tile novi obrazi, ki so se znašli tule v tem občinskem svetu po legitimni pravici oziroma po izvolitvi volivcev, tega ne vejo, ampak o tem se je tudi pisalo. Takrat so novinari dobili veliko kos za glodanje ravno zaradi tega, a ne? Da znotraj svoje stranke, katere takrat je bil predsednik tudi dr. Tomaž Rožen, rušim, da delujem destruktivno, zato ker sem opozarjal, takšno število v posameznih odborih ni mogoče. Zdaj se nam dogaja obratno, ampak, kot je že rekel kolega Škafar, izkoristili bomo to, bomo konstruktivni, ampak bomo opozicija. In še enkrat, ne delati tega, učite se iz napak in bote pravični, imejte nekaj etike in morale, vsi skup, ki ste to, te odbore predlagali in sestavljali. Številke pa govorijo. Zaenkrat hvala. Hvala. Podžupan Vrhovnik, ima repliko, prosim. Hvala lepa. Se zelo strinjam, no, z gospodom Plevnikom, jaz se spomnim te njegove razprave, on je pravzaprav zdaj sam potrdil, na kakšen način je Slovenska demokratska stranka v prejšnjem mandatu delila te mandate in pravzaprav k temu ni kaj dodati. Morda je tu še en zelo slikovit prizor,
Pri tem to, da recimo potem, ko so še imenovali svoje direktorje v te javne zavode, mogoče veliko pove to, da se je v arhivu tega našega kulturnega centra Ravne znašla tudi zastava Slovenske demokratske stranke, ki je očitno tisti direktor takrat, ki je bil, vemo, iz katere stranke je prihajal, in očitno to tudi veliko pove, kako se je plen delil v prejšnjem mandatu. Jaz pa zagotavljam, da Lista Rožen tega ne bo počela. Hvala. Hvala za repliko. Podžupana, prosim za razpravo. Gospod Oder. Pozdravljen, gospod župan, podžupan, vsi svetniki, čestitam vam na izvolitvi. Pošteno povem, ker sem popolnoma nov v občinskem svetu in nimam nobenih izkušenj, da še do pred kratkim nisem niti vedel, kako so razporejeni sedeži v delovnih telesih. Po moji logiki bi seveda morali biti glede na rezultat in glede na voljo občanov in občank, ki so nam zaupanje izkazali na volitvah. Ti vsi predlogi so daleč od pravičnosti, kot piše na koncu pod javni interes in cilji. Strinjam se, da mora Lista Rožen prevzeti odgovornost za vodenje občine v naslednjih 4 letih, ni pa prav, da komisija za mandatna vprašanja volitve, imenovanja in priznanja povsem ignorira rezultat lokalnih volitev. Glede na procentualno razdelitev sedežev v odborih je Lista Rožen dobila skoraj 46% vseh sedežev v odborih. Kljub temu, da je na volitvah dosegla rezultat približno 33%. Po tej logiki bi morala socialdemokratska stranka Slovenije imeti 15 sedežev v odborih, ima pa jih samo 8. Po tej logiki bi morala imeti tudi 2 predsedniška mesta, ima pa samo enega. Če še grem malo naprej, v občinski svet sem bil izvoljen z največjo posamično podporo od vseh nas, pa bom deloval samo v odboru za kulturo in šport. Mislim, da nobenen od nas ni sposoben delati v občinskem svetu in še več odborih dobro, kar na treh ali še več področjih hkrati. Seveda se sprašujem, ali ni posredi kaj drugega. Pa še to, kar občane in občanke po mojem bolj zanima od tega, kdo ima koliko glasov v katerem odboru. Nikoli ne bom pozabil na gospoda Haliloviča, ki ga zaradi njegovega dosedanjega dela cenim, ko je pred 4 leti podaril svojo prvo sejnino. Mi je vzor in tako bom v tem mandatu tudi jaz deloval. S prejetim denarjem od sejnin bom štipendiral nadarjenega glasbenika in to nam naj bo vzor naslednjih 4 let. Hvala. Hvala gospodu Rodu za razpravo, ampak če se ne motim, je bil on predlagan zgolj v en odbor. Lahko komisija ne biš preveri in so vas niso mogli vrstiti v 2 odbora, če ste se predlagali v enega. In ste takrat v tem spodobar ste bili pa seveda, tako da nismo hova kaj očrnili, okrnili. Še kakšna razprava? Če ne, jaz predlavam, da ne preglasujemo vseh razno odboru za, razno do predsednici odbora za finance. Tisti sklepom pač omaknil tekst za predsednika odbora. Torej, prvi plev sklepa se glasi, občinski svet občine Ravne Koroške imenuje odbor za proračun in finance v sestavi Vera Krajnc, Liljana Toplak, Slavko Kostanjevec, Metka Apohal in Barbara Gašper. Kdo je za? Sedna je za. Kdo je proti? Nič. Za predsednico pa bomo potem po veliko odmoru, ko se bo komisija sestala, so da predlagali nov sklep. Naslednji sklep 8. točki je predlog za odbor za gospodarstvo. Glasi se, občinski svet občine Ravne Koroške imenuje odbor za gospodarstvo v sestavi Peter Stočko, Darja Krevzel, Rok Plesec, Milan Škafar, Dušan Dretnik. Za predsednika odbora imenuje občinski svet Petra Stočka. Kdo je za? Sedemnajst za. Kdo je proti? Nič proti. Naslednji sklep ko 8. točki, odbor za komunalno in stanovansko gospodarstvo, predlog sklepa, občinski svet občine Ravne Koroške imenuje odbor za komunalno in stanovansko gospodarstvo v sestavi Jože Kacil, Ljubo Javornik, Miran Mlakar, Jani Prednik, Barbara Gašper. Za predsednika odbora imenuje občinski svet Jožeta Kacila. Kdo je za? Šestnajst za. Kdo je proti? Nič glasov proti. Odbor za okolje in prostor,
Predlog sklepa. Občinski svet občine Dravne Koroške imenuje odbor za okolje in prostor v sestavi Domen Mlinarič, Jože Kacil, Marjan Magdič, Vlado Mihin, Miran Čevnik. Za predsednika odbora imenuje občinski svet Domna Mlinariča. Kdo je za? Kdo je proti? Nič glasov proti. Odbor za zdravstvo in socialno varstvo, predlog sklepa. Občinski svet občine Dravne Koroške imenuje odbor za zdravstvo in socialno varstvo v sestavi Marjana Kamnik, Jože Prednik, Bojana Verdinek, Enriko Plevnik, Marjan Ruprecht. Za predsednico odbora imenuje občinski svet Marjano Kamnik. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Odbor za šolstvo in otroško varstvo, predlog sklepa se glasi, občinski svet občine Dravne Koroške imenuje odbor za šolstvo in otroško varstvo v sestavi Erika Breznik, Urška Vezonik, Darja Krevzel, Suzana Vodnjov, Bojan Uršej. Za predsednico odbora imenuje občinski svet Eriko Breznik. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Ter zadnji odbor, odbor za kulturo in šport. Predlog sklepa se glasi, občinski svet občine Dravne Koroške imenuje odbor za kulturo in šport v sestavi Urška Vezonik, magister Irena Oder, Peter Stočko, Marjan Magdič, Igor Oder. Za predsednico odbora imenuje občinski svet Urško Vezonik. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Ugotavljam, da so vsi sklepi sprejeti. Na tem mestu bi odredil odmor, pa prosil komisijo, da se sestane. Dan so polni sestavi in da seveda predlaga izmed že potrjenih imenovanih članov odbora za finance, torej predsednika ali predsednico. 15 minut odmora, potem pa nadaljujemo z drugo sejo občinskega sveta. Občinski svet je celo sklepčen oziroma svetniki še hodijo v dvorano, tako da lahko počasi nadaljujemo z delom. Na drugi redni seji smo pri 8. točki imenovanje odborov občinskega sveta. Glede na to, da nam manjka zgolj en sklep pri imenovanju odbora za proračun in finance, prosim predsednico komisije za volitve imenovanja in priznanja, da nam predstavi predlog komisije. Ja, naš predlog je bil soglasno sprejet, se pravi 5 članov se je udeležilo te kratke posvetovalne seje in sprejeli smo sklep, da predlagamo občinskemu svetu, da v odbor za proračun in finance kot predsednico predlaga Barbaro Gašper na šancah 4 ravne. Hvala, gospod Oder. Odpiram razpravo k temu predlogu sklepa. Če ni, predlagam sklep. Za predsednico odbora za proračun in finance se imenuje Barbara Gašper. Na šancah 4 ravne. Kdo je za? Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in predsednica odbora imenovana. 9. točka dnevnega reda, predlog za podaljšanje mandata občinski volilni komisiji. Zopet prosim, gospod magister Ireno Oder, za predstavitev predloga sklepa komisije. Naša komisija predlaga občinskemu svetu občine Ravne, da podaljša mandat občinski volilni komisiji, ki je bila imenovana za mandatno obdobje 2010-2014 v sestavi Petra Čaš Špengr, Tolsti vrh 2C Ravne, kot predsednica Marjan Brankovič Brdinje 52 ravne, Ana Mlinar Čečovje 53 ravne, Janja Blatnik Kotlje 30 kotlje, Frančiška Daniela Mlakar Javornik 49 ravne, Rok Kotnik Dobrije 10 ravne, Simona Breznik Čečovje 22B ravne in gospa Mojca Kert Čečovje 58D ravne. Mandatno obdobje se podaljša zaradi potrebne ponovne izvedbe volitev vaški skupnosti Dobrije. Podaljšano mandatno obdobje obstoječi občinski volilni komisiji velja do zaključka navedenih volitev. Hvala predsednici komisije. Odpiram razpravo k tej 9. točki dnevnega reda, podaljšanju torej obstoječe občinske volilne komisije. Če ni razprave, predlagam torej sklep, ki
ki se glasi občinski volilni komisiji, ki je bila imenovana za mandatno obdobje 2010-2014, se podaljša mandat v sestavi Petra Čas Špenger, Marjan Brankovič, Ana Mlinar, Janja Blatnik, Frančiška Daniela Mlakar, Rok Kotnik, Simona Breznik, Mojca Kert. Mandatno obdobje se podaljša zaradi potrebne ponovne izvedbe volitev v vaški skupnosti Dobrje. Podaljšeno mandatno obdobje obstoječi občinski volilni komisiji velja do zaključka navedenih volitev. Kdo je za? Za, torej soglasno sprejet sklep. In pa zadnja, 10. točka današnje druge redne seje, torej vprašanje in pobude članov občinskega sveta. Prosim, to se tudi imenuje lahko tudi točka razno, oziroma tu podajate svoje vprašanje in pobude. Gospod Ruprecht, prosim. Hvala za besedo. Bi tudi izkoristil to priliko, da bi čestito vsem svetnikom in svetnicam za izvolitev, gospodu Županu. Obenem bi pa tudi izkoristil priliko, da bi zahvalil vsem volivcem, ki so glasovali za Novo Slovenijo. Imam pa eno pobudo, ki sem jo že na prejšnjem mandatu izpostavil, in sicer osvetlitev pa ureditev poti od Tuša proti kulturnemu domu. Tam je res prav nevarno. Zvečer je tako temno, da so ljudje svetijo z baterijami, da lahko pridejo do cerkve ali pa do tam do onega, do kulturnega doma. Tam je ena stopnica, ne velika jama, ne vem kaj je tam spote, ne parka so že zasuli, pa zmen večja tista jama. In bi res apeliral na župana in na službe, da se res to uredi. Prejšnjem mandatu mi je gospod župan rekel, da se poskušaj neke svetilke solarne. Daj, a je to, a je s tem kaj ali ne, pa če makar tam eno tako postavi, tam ga ne treba lih kabel navlačiti, čisto vse eno. Res bi pa to bo treba vrediti čim prej. Ker da pride do kakve poškodbe, da se kjer kaj polomi, pa bo to že občina, mislim, da bo večji strošek, ko pa ureditev razsvetljave tam gre. Tam na tržnici je 6 takih velikih svetilk, pa tržnica po noči ne dela, tam gre je pa res tako temno, tako da je res nevarno. No. In bi prosil, da se res to čim prej uredi. Hvala. Hvala. Vse probleme dobro znam, samo ne bomo zdaj odgovarjali, ker pri te točki se namreč ne odgovarja na vaša vprašanja in pobude, ampak bomo pripravili pisni odgovor, oziroma naj reči to, da govorimo z dejanji, to je bo mogoče, da naslednje se je to urejeno. Gospod Oder, naslednji prijavljen, gospa Vodnjov, gospod Plevnik. Hvala za besedo. Zdi se mi pomembno in ne vem, ali ste že seznanjeni z naslednjima dvema problemoma, kolikor sem jaz obveščen, gospod župan že obveščen, jaz pa mislim, da je prav, da je tudi občinski svet o tem seznanjen. LS zaradi dotrajanosti obstoječega daljnovoda 110 kW Dravograd Ravne pripravlja vse potrebno za obnovo le tega. Trasa daljnovoda poteka v dolžini približno 500 metrov tudi po sredini naselja Dobrija in tudi ob parceli 778 Tovsti vrh, katere lasnik je občina Ravne. Ker je to parcelo kupila občina Ravne z namenom ureditve otroškega igrišča za krajane naselja Dobri in ker morajo biti vsi novi zgrajeni objekti oddaljeni od daljnovodja 15 metrov, če pa je daljnovod pod zemljo pa samo 3 metre, prosim gospoda župana, da poskusi z LS-om doseči dogovor, da se pri obnovi daljnovoda upošteva želje krajanov Dobri in da se daljnovod na tem območju ukoplje v zemljo. To bo kasneje in na dolgi rok pripomoglo k temu, da se krajani in občina ne bodo srečevali ob morebitnih gradnjah s problemom varovalnega pasu ob omenjenem daljnovodu. Drugi problem, ki bi ga rad izpostavil, je malo bolj kompleksen in se kot kaže lahko v tej državi zgodi vsakemu od nas čez noč. Ne vem, koliko je vam kot svetnikom znan projekt uvedba digitalnega radijskega sistema na slovenskem železniškem omrežju, v okviru katerega se sistem GSM-a vzpostavlja na vseh slovenskih javnih železniških progah. GSM sistem je del enega od osnovnih podsistemov, ki sestavlja železniško infrastrukturo in sicer del podsistema vodenje, upravljanje in signalizacija in je kot tak namenjen predvsem upravljanju obveznih javnih gospodarskih služb na javni železniški infrastrukturi. To je vodenje prometa in združevanje infrastrukture. Uvedba digitalnega radijskega sistema na slovenskem železniškem omrežju pomeni uskladitev s pravnim redom Evropske unije oziroma implementacijo direktiv Evropske unije s področja interoperabilnosti govornega sistema za komunikacijo med vlaki.
V letih 2010 in 2011 je Direkcija Republike Slovenije za vodenje investicij v javno železniško infrastrukturo vse občine, na področjih katerih se izvaja projekt GSM-a, z dopisom, ki je vseboval tudi vloge za lokacijske informacije, seznanila s projektom uvedbe digitalnega omrežja. Tako naj bi se izvajale predvidene aktivnosti postavitev optičnih kablov, gradnje od CA 250 bazno oddajno sprejemnih postaj, postavitev CA 100 repetitorjev, postavitev antenskih stolpov v baznih oddajno sprejemnih postajah, povezavo novih BTS postaj s telekomunikacijskim in električnim omrežjem. V letih 2010 in 2011 je Direkcija Republike Slovenije za vodenje investicij v javno železniško infrastrukturo vse občine, na področju katerih se izvaja projekt GSM-a, z dopisom, ki je vseboval tudi vloge za lokacijske informacije, seznanila s projektom uvedbe digitalnega omrežja. Glede na to, da se projekt izvaja tudi na območju naše občine Ravne na Koroškem, bi morala biti z informacijami podrobneje še seznanjena vsa javnost, še posebej prebivalci, katerih stanovanjski objekti se nahajajo v neposredni bližini lokacije, na kateri bo stal oziroma stoji telekomunikacijski stolp. Tako so prebivalci Tolstega vrha izvedeli za postavitev bazne postaje šele takrat, ko so gradbena dela že stekla oziroma ko se je pričel delati izkop za temelj stolpa. Lokacija, na kateri danes stoji stolp, je nedvoumno sporna, saj stoji v neposredni bližini stanovanjskih objektov, prav tako je sporna zaradi povzročitve splošne nevarnosti, ki nastane zaradi nastopanja škodljivega elektromagnetnega sevanja, ki povzroča posledice na človeka oziroma zdravju človeka. Negativni vpliv na delovanje vegetativnega živčnega sistema obolelo za levkemijo, kancerogenost. Pri tem gre tudi za vizualno degradacijo krajine in razvrednotenje človekove nepremičnine, ter njenega značaja zaradi postavitve nove infrastrukture, ter možen vpliv onesnaževanja na ekosisteme, rastlinstvo in živalstvo ter njihove habitate. Izjave odgovornih inštitucij so, da posledice ne nastopajo oziroma so tveganja, ki jih predstavlja elektromagnetno sevanje, zanemrljiva. Te trditve niso pravilne, saj temu nasprotujejo in dokazuje mnogi študije neodvisnih organizacij ter drugi samostojni raziskovalci. O tem je prepričana tudi Zveza ekoloških gibanj Slovenije, ki je to dokazala z organiziranjem strokovnih posvetovanj, sodelovanje javnosti v postopkih elektromagnetnih in jedrskih sevanj. Tako ionizirana sevanja, tudi neionizirana sevanja, med katere spada postavitev baznih postaj. Prepričan sem, da je bila pri določitvi neustreznih lokacij oziroma postavitvah baznih postaj kršena Aarhuška konvencija, ki jo je Slovenija sprejela in jo mora tudi upoštevati v skladu z načeli mednarodnega prava. To narekuje tudi priporočila za implementacijo Aarhuške konvencije. Aarhuška konvencija, na kratko, konvencija o dostopu do informacij, sodelovanju javnosti pri odločanju in dostopu do varstva pravic v okoljskih zadevah. Aarhuška konvencija, ki jo je Slovenija podpisala skupaj s 35 državami in Evropsko skupnostjo 15. junija 1998 na 4. ministerski konferenci, je prvi pravno obvezujoči mednarodni dokument, ki je v celoti namenjen spodbujanju razvoja participacijske demokracije. Osredotoča se na sodelovanje nevladnih organizacij in drugih pripadnikov civilne družbe pri sprejemanju odločitev pomembnih za ohranjanje zdravega življenjskega okolja. Uveljavlja načelo doseganja družbenega konsenza za odločitve, ki vplivajo na okolje, saj izkušnje držav z dolgo demokratično tradicijo potrjuje, da se tako sprejete odločitve uresničuje hitreje in bolj učinkovito. Gospod Odra, bote še dolg. Tri minute na eno pobudo je po poslovniku. Prosim, da se začnemo zavedati, da so v tej celi zgodbi najpomembnejši naši krajani. Oni sami, kot sem seznanjen, so že apelirali na občino Ravne in gospoda župana, varuha človekovih pravic Republike Slovenije in Direkcijo Republike Slovenije za vodenje investicij v javno železniško infrastrukturo. Prosim gospoda župana, da pripomore oziroma apelira na ustrezne institucije o določitvi nove ustrezne lokacije. Krajani so že podali predlog o treh novih lokacijah. Ena izmed njih je tudi na občinskem zemljišču, kjer stoji centralna čistilna naprava za našo občino. Ne vem, ali že potekajo kakršnikoli pogovori z ministrstvom za infrastrukturo. Če poteka, naj se poskuša doseči čim prejšnji dogovor o ustavitvi del na sedanji lokaciji in da se določi nova ustreznejša lokacija, ki bo primernejša, ekološko zdravstveno varstveno sprejemljiva in tako uresničila temeljna načela človekovih pravic in svoboščin, ki jih predpisuje tudi Ustava Republike Slovenije. Gospodu županu in občinski upravi se že naprej v imenu krajanov dobri in v svojem imenu zahvaljujem za pomoč.
Hvala, če sem bil predolg, se opravičujem. Hvala, da ste me prisluhnili. Hvala, sve bi prosili za pisno, no, čeprav ta problem že rešujemo, ampak vseeno, če nam date pisno, bo samo v pomoč. Zdaj pa prosim, če strnete v 3 minute vsako pobudo, no, da so pa na 3 pobude omejene te vaše pobude in vprašanja. Prosim, gospa Vodnjov. Hvala lepa za besedo. Že na zadnji seji prejšnjega mandata sem podala predlog, da bi se v občini Ravne ustanovil pasji park. Dobili smo sicer odgovor pisen po elektronski pošti, ampak jaz tistim odgovorom nisem zadovoljna. Namreč zapisano je bilo, da nimate tako velikih zemljišč v občini Ravne. Jaz bi rekla naslednje, glede na število psov v občini Ravne je pasji park nujno potreben že zaradi varnosti ljudi, pa potem tudi varnosti živali, zato še enkrat apeliram na občinski svet in na župana, da vendarle najdemo neko zemljišče, kjer bi se ta pasji park lahko uredil. Do naslednje seje pa prosim za odgovor. Hvala lepa. Hvala, gospod Vodnjov. Kdo je bil? Gospod Plevnik. Hvala, bom zelo kratek. V medijih sledimo zdaj kar veliko je pisanja o usodi rimskega orelca. In bi želel, da vsaj do naslednje seje župan poda oziroma tudi občinska uprava poročilo o tem, kaj se dogaja zdaj trenutno z rimskim orelcem. Kot vemo, je prišlo do odpovedi gospoda Abidova, a ne, in niso pa vsi občani seznanjeni s tem in me sprašujejo. Zaenkrat toliko. Hvala. Hvala, gospod Plevniku. Gospod Škafar, prosim. Gospod Oder, tu enkrat lahko grete gre pri točki, zako vidim, da roko dvigujete, no, za to. Dobro, danes lahko mogoče, kot niste vedeli, ampak za naslednjič, no. V mestnem jedru na platoju od Nove Ljubljanske banke do Tuša je en izdelan umetniški projekt, ki ga je izdelal gospod naš akademski slikar, ki se tudi ukvarja s kiparstvom, Štefan Marflak, za kar je tu določena sredstva od občine. En del tega projekta je izveden, vendar je bil, bom rekel, čisto volontersko, bom povedal zakaj. Jaz sem bil sicer zadolžen za to zadevo, skupaj z srednjo šolo Ravne, ki je od tega projekta odstopila. Na nek način sem poprosil ravnateljico, da so potem kljub vsemu naredili to, kar lahko vidimo. Zdaj to solzico pri Tušu, 2 solzici enake, ampak stvar je potekala na naslednji način. Jaz sem mogel sfehtati pleh, se pravi, mogel sem poprositi ravnateljico, da so to naredili. Potem sem mogel dobiti kamion, dobil sem 3 ljudi, da smo to nabasali. Potem sem od privatnika Gamsa, se mu zahvaljujem še enkrat, sem ga poprosil, da je to zadevo s pesko. Potem sem zopet dobil kamion čez par dni, par ljudi, da smo to odpeljali v Serpo, tam sem jih poprosil, da so to pobarvali. Občina je dala sicer barvo, 4 kile barve, potem je zgodba zopet tekla. V glavnem, vse je bilo, bom rekel, neki čudni bazi. In ta zadeva je postavljena, ljudem je všeč, vendar ni dokončana, ker je še ena taka plošča nareta, nedokončana. Zadeva obstala, ker sem jaz takrat prosil župana, sem, da jaz na tak način več ne želim delati, a ne, da jaz osebno prosim, čeprav imamo sredstvo v občinskem proračunu za to in da sem ga poprosil, da naj glede ta projekt, ki ga imamo, dobi nek način izračun, predračun, koliko bo to prišlo, da zadeva skupaj s strokovnimi službami končno steče in da bo na nekem nivoju, ki se to sliši. Jaz ocenujem, da je to mogoče zadeva enih 20 000 evrov, pa bi bil ta mestni trg kvalitetno in čudovito urejen, prav gotovo bi bil eden lepših v občini Ravne. Vendar na tak način, kot je sedaj to, prav gotovo ne. Ker če bomo to dopustili, bo to čez leto 2, 3, 10 vse rjavo, to mora biti speskano, pocinkano, zaradi tega je to malo draže. Vendar je škoda, da bi se ta projekt, ki je resnično kvaliteten, opustil. Zato apeliram na župana, da te predračune dobi, mogoče moja cena previsoka, prevelika, da bi s tem projektom nadaljevali, če pa že ne, je pa treba vse to, kar je, se pravi, ena plošča je narejena, to ploščo se pomeni z umetnikom Marflakom, ki ni njegova, to je doba on od nekje še dogradil na njej, jo ima v svoji osebni lasti trenutno, to, kar je pa tam, je pa treba dokončati, ni dokončano, da bo neki izgled imelo in to še pred zimo, prosim.
Potem je še ena zadeva, ki je nek način želel povedeti, kako potekajo stvari, želel, mislim, da je prav, da izvemo vsi in tudi občani, kako potekajo stvari z prenosom lastništva oziroma s tožbo glede grada Javornik. Tu ima občina, kolikor vem, pravno mnenje, da je praktično vse, kar zahteva oziroma kar je bilo iz pogodbe na njeni strani, da bi lahko to tožbo končno šla. Zakaj to še ni narejeno, mogoče se to že dela. Drugo, kar je pa zelo pomembno, morajo strokovne službe in občine naročiti javnemu podjetju, komunalnem podjetju Log, da ta prostor okrog očisti, ker ta prostor je sedaj umazan, tam se ljudje zadržujejo, pijančujejo, počnejo čuda stvari in ta okolica je zelo moteča za vse nas, predvsem pa za tiste, ki tam živijo. Skratka, jaz vem, da mi ne smemo posegati v lastnino občanom, imamo pa to pravico, da lahko upozorimo na moteč odnos, ki je v tej okolici, predvsem pa na to, da se to breme čiščenja naloži lastniku. Res je tudi, da je bila tam, ker smo občani spraševali, tam je bila ograja postavljena eno leto. To podjetje, ki je ta grad nek način saniralo, da se njih ne bo zrušilo, da bo še nekaj let v taki formi počasi propadlo. Kolikor vem, ni dobro plačano od tega lastnika in zaradi tega so odstranili vso to ograjo. Mislim, da moramo pritisniti na lastnika, da bo to ograjo ponovno postavil, ker dokler ta ograja stala, je bil nek način tudi nek vsaj koliko toliko dober red. Hvala. Hvala gospodu Škafarju. Gospod Oder, ne, glede na to, da niste vedeli, da je eno pač vsak svetnik enkrat pri tej pobudah. Poglejte, jaz bi samo podprl gospod Suzano. Jaz mislim, da ima čez mejo že vsaka vas eno sprehajališče za pse in mislim, da je tudi v občini Ravne tako sprehajališče zelo pomembno. To je približno ca 1000 kvadratnih metrov in mislim, da tudi občina, da bo tudi občina najdva primerno zemljišče. Hvala. Hvala, torej za dvojno pobudo za Pasji park. Prosim, gospod Magdič. Hvala za besedo. Jaz bi bolj kot vprašanje, jaz ne vem, kak je informiranost, ampak glede na to, kar se zdaj dogaja in da jaz kot občinski svetnik nisem bil informiran z stvarmi, ki se v občini Ravne, bom rekel, kar dogajajo, bi rad vprašal, ali pa da nek ta sistem informiranosti nekje verjetno moramo nekako zastaviti v bodoče. No. Gre za to, da ne bi iz STA rad čul, kak naš župan govori o rimskem vrelcu, kaj lahko pove in kaj ne sme povesti, da na STA-ju čujemo o podiranju dreves v občini Ravne, da smo jim pljuča vzeli in bi rekel Ivarčkem jezero, zdaj je, zdaj ni, kak se je nekdo dogovarjal z županom, kak se ni dogovarjal. Jaz mislim, da bi bilo pravno, da smo predvsem tudi občinski svetniki, vsekakor pa občani občine Ravne na nek način informirani, karkoli se dogaja, ne da najprej izvemo iz medijev. No. To bi se strinjal z kolegom Rekijem, ki je isto povedal. Mislim, nekot bi mogli mi to zadevo zastaviti. Ali bo nekje občinska uprava po mailih sporočala neke stvari glede tega, kdo je imel tiskovno konferenco, kaki so neki zaključki občine, kaj je in kaj ni res, ker gre za to, da pol tudi občanom malo lažje predstaviš. No. Ne, da občani, ko te sprašujejo, ti ne veš, zakaj se gre, občani mogoče celo več kot mi in jaz mislim, da moramo tu nekje skup zastaviti en cilj, da bomo naslednjič, ne vem, se to ne moramo zdaj verjetno v nekem kratkem roku, ampak nekem svojemu mandatu uspeli narediti neko stvarno, da bomo verjetno na maile svoje dobivljali vse, kjer bo pisalo mogoče v vseh časopisih, kakor takoj bo omenjena občina Ravne, se bo izpisal, pa bomo dobili to na maile. No, jaz mislim, da je to naloga verjetno nas vseh. No. Hvala, toliko za enkrat. Hvala, bomo to obravnavali, iskali rešitev. Do zdaj nismo bili zelo uspešni v tem, ja. Še kakšna razprava oziroma vprašanje in pobude? Če ne, se vam zahvaljujem za udeležbo na drugi redni seji, torej se vidimo na tretji redni, zaenkrat izrednih ni napovedanih. Torej, hvala za vaše delo in
lep večer še naprej.